su tekme Eurokupa, one Olimpija, Telekom Basketbol, Nemci su bili tokrat boljši, 2-0-77, znam isto oba trenerja, domači igrač pod Potočnik in gostujoči Matijas Fišer. Damo prednost gostujočemu. Mr. Fischer, how did you see tonight's game? Yeah, first of all, of course, I'm very satisfied that we won this game. And I'm also satisfied with a few, let's say, with two quarters of basketball. We moved the ball pretty good. We have good chances. We rolled to the basket. But I must also say that this young Ljubljana team did a great job. They never gave up. And in the end of the game, you know, if you are leading by 15, 16 points, you want that your team brings this game home. But we lost completely the concentration. They hit a few three-point shots, and then you are just 3 points up, and you start shaking, and that was a very dangerous situation. But I am happy that we won, and next game is already on the weekend, and thank you very much. Thank you. First question for the coach. Okay. Gašper, kako si ti današnji tekmo odnosi? Čestitke prvo Telekomu za povsem zasluženo zmago. Bili so boljši nasprotnik. Kar se tiče naše igre, predvsem sem razočaran, ker enostavno nismo prišli do svoje igre. Bili smo, delovalo je, kot da smo zaspani, kot da smo nerazpoloženi skozi celotno tekmo. Enostavno smo stvari izvajali premalo precizno. Predvsem v napadu, v smislu postavljanja blokad, napeljevanja na blokad in potem enostavno nismo prihajali do pozicije. In ko ne prihajaš v pozicije, je jasno ta odstotek šuta potem bistveno slabši, kot če bi prišel v pozicijo tam, kjer tudi ekipa vsak dan trenira, pričakuje, da bo nekdo prišel. Spravo posledično celo tekmo dokaj nerazpoloženi v napadu, kar se tiče meta predvsem z razdalje. Poleg tega pa enostavno nismo mogli nikakor pokriti zelo razpoloženih nasprotnikov, ne toliko glede šuta, glede na to, da so vrlo še več trojk kot mi, bolj glede hitrosti, se pravi enostavno jih nismo mogli jeti. Za vsako našo obrambo so imeli pripravljen odgovor, so nas kaznovali in enostavno so bili za nas prehitri. Mi smo tekom tekme zamenjali vsaj tri vrste obrambe, ampak enostavno nobena ni funkcionirala. Ne moram reči, da fanti niso želeli, da niso hoteli, da se niso borili za sigurnost. Prepričan samo to, da so dali vse od sebe, ampak delovali pa na trenutku ni tako. Tako da mi je zelo žal glede na to sploh, da je bila dvorana dost polna in da bi se danes enostavno mogla pokazati v boljši luči. Hvala. Kakšno vprašanje? Gospod Potočnik. Te krizne minute, še vedno se pojavlja, kaj tle naredi? Če bi vedel, bi to že popravil, ne. Delamo na tem. Enostavno, verjetno je to tudi posledica tega, da sem jaz ne bi izhodil z govorov, sem dejstvo je, da smo dosti neizkušeni, da so te napake sigurno tudi posledica tega. In pa teh stvari, ki sem rekel, preciznost izvajanja, če bi mi bili precizni pri nekih stvarih pri izvajanju, potem je to vse skupaj dosti lažje, bi manj teh kriznih minut, manj napak in bojo vse skupaj lažje. Je pa dejstvo, da prihaja do teh napak, da mi ne prihajamo v pozicije, ne vem, v napadu, tudi zaradi tega, ker so nasprotniki enostavno toliko fizično močni, da vse te blokade razbijajo, da nas ne pustijo, da se napeljamo na blokade, da nam ne grejo. Enostavno grejo vsa gibanja in potem deluje, kot da fanti stvari izvaja tako, po drugi strani pa vemo, da so pač v tem trenutku taki, ki so, da moramo trenirati, da moramo ustrajati in da ne moramo v določenih trenutkih od njih zahtevati nekaj, kar še niso sposobni narediti. Še vprašanje? Vrnila ste se Rupnik pa Mahkovic, kakšno je stanje Zagorca? Prvo Luka in Blaž sta odigrala v bistvu danes
kljub poškodbi še vedno nista v redu, ampak sta stisnila zobe, pomagala ekipi. Upam, da zdaj to ne bo pomenilo, da ta naslednji dneh čutila posledice in da ekipa spet ne bo imela zraven. Kar se tiče pa Sašota, je pa stanje še slabše, ne glede njegove poškodbe, to se umirja, je boljše, ampak je zbolel. Tako da upam, da ne bo še nekakšen ostalih igralcev, ki je dobil od njega in bo mora počakati, da vidimo, bo sploh lahko šel z nami v Zagreb, v Zadar. Še kakšno vprašanje? Mogoče ta rotacija pa potrošnja, kako težko je tebi s to, ko so zdaj, ker še Zagorca ni, pa že tako malo čipkejši, povročen. Neč, pač vsak od fantov, ki ga imamo na razpolago, mora dati vse od sebe, jaz to od njih pričakujem. Napake so sestavni deli in jih jaz tudi razumem, moramo jih odpravljati, glede tega, koliko pač to zapolnim, to vrzel ste sami videli, malo smo danes tudi Savi dal priložnost na peticiji, pa poskušali s temi hitrejšimi, gibljivejšimi četvorkami, Mahotom in Čukom na trenutke. Tako da pač v stanju smo takim, kaj smo, ne iščemo nobenih izgovorov, še vedno smo dovolj dobri, da lahko igramo, imamo dosti število igralcev in treba razgledati naprej, naslednjo tekmo, ki bo zelo težka in pomembna za nas. Še kakšno vprašanje? To je to.